Moje ime je Avpri Bogomir, sem diplomirani inženjer elektrotehnike. V podjetju TAP.d. sem direktor. V podjetju TAP proizvajamo vse vrste svinčenih baterij, ki jih delimo dva velika sklopa. Se pravi, na eni strani so to baterije za avtomobile, na drugi strani pa so tako imenovane industrijske baterije. V zadnjih letih v našem podjetju, pa mislim, da v Sloveniji nasploh tudi širše, primanjkuje ali pa celo zelo primanjkuje tehničnih kadrov. Inženjer elektrotehnike pri nas lahko počne vse sorte reči, lahko se ukvarja torej striktno z elektrotehniko, imamo zelo veliko robotov. Fakulteta za elektrotehniko v Ljubljani, kot se jaz spomnim, ko sem študiral, mislim, da je bila ena moja zelo pomembnih stopnic v mojem življenju. Naučila me je, da rečem tudi reda, biti natančen, zelo pozitivno.